za to ministersko ekipo velja podobno, kot velja v splošnem v politiki. Ponavadi nimamo na mizi več dobrih možnosti, ampak samo slabe v različnih odtenkih. Za to vlado pač lahko rečem, da je to, kar smo pričakovali, torej najmanj slaba v dani situaciji, po danem volilnem rezultatu. Kaj bomo storili? Zdaj za nas po eni strani seveda so nekatera imena razočaranje, ampak po drugi pa je treba vedeti, da je bolj kot ime ministra važno, kaj bo na svoji funkciji počel. In prvi test za to bodo hearingi na matičnih odborih naslednji teden, kjer bomo vsakega ministerskega kandidata spraševali pač od alineje do alineje koalicijske pogodbe, da preverimo, kako jo bodo upoštevali, če se jo bodo držali in kje so potencialna odstopanja med koalicijskim dogovorom in njihovimi osebnimi pogledi na določene zadeve.